Dragi moji Štajerci, jutro bomo žal mogli koncert v Rožmarinu prestaviti. Jaz taka trmasta korošica, kot pač sem, ne. Sem šla 3 dni po operaciji modrostnega dela 2 koncerta. The best sicer top, ampak ja, še danes nastop v Planici. Fulno hvala za super vibe, ker je res the best. Ampak mene je tole v ustih malo preveč začelo zatekati, tudi ker konkretno me boli in ne zgleda glih najboljš. In glede na komplikacije, ki sem jih imela jaz 1 leto nazaj pri drugem modrostnem zobu in pač zaradi svoje terme na koncu pristala tudi v bolnici, se zdaj ne smem pač zabavati in sem rekla, da pač enostavno rabim še kak dan, 2 oziroma 3, da to pride k sebi.